Ja. Lep pozdrav. Moje ime je Maja Simoneti, prihajam iz Inštituta za politike prostora in vas lepo pozdravljam na drugem seminarju o trajnostnem urejanju prostora mreže za prostor. Danes se bomo pogovarjali o varstvu okolja, varovalnem načrtovanju in prostorskem načrtovanju. Z nami bo gostja dr. Petra Vertl-Nared z podjetja Luz d.d. Petra je krajinska arhitektka in prostorska načrtovalka. Ukvarja se po eni strani z javnim prostorom in kakovostjo bivanja, veliko svojega profesionalnega časa pa namenja prostorskemu načrtovanju in pripravi občinskih prostorskih načrtov ter različne vrste strokovnim podlagam z področja načrtovanja, vrednotenja prostora in tudi varstva okolja. Tako da je široko razgledana oziroma vpeta v prakso prostorskega načrtovanja in varstva okolja. Naš seminar o trajnostnem urejanju prostora je namenjen, kot rečeno, temu, da se nekako čim več ljudi dobro znajde v sistemu urejanja prostora, razume ta konceptualni okvir trajnostnega razvoja, ne, o katerem smo zadnjič govorili, kjer poudarjamo par principov velikih, ne, se pravi, prvi in najpomembnejši je ta, ne, da take vrste razvoj, gospodarski in ekonomski razvoj družbe tesno povezuje z družbenim in okoljskim. Ves čas zasleduje vse tri smeri razvoja in skuša ohranjati ravnotežje med njimi. Zakaj je to ravnotežje tako pomembno? To je pravzaprav tudi povod tega, da se sploh koncept trajnostnega razvoja pojavil, ne? Ker je pred 50 leti in več prišlo do takih nesorazmeri v proizvodnji in rabi virov, da je družba bila zelo prizadeta, očitno prizadeta, tako prizadeta, da je reagirala in predvsem je seveda prišlo do takih negativnih vplivov na okolje, da se je na globalni ravni začelo govoriti o tem, da je treba nekaj spremeniti v načinu delovanja človeka v prostoru in okolju in bolj pozorno skrbeti tako za stanje v okolju in naravi, kot tudi za učinke razvoja na človeka. Ne? In zdaj, kot rečeno, štejemo že 50 in toliko let prizadevanj na zelo različnih ravneh, da bi nekako uspeli voditi bolj odgovoren razvoj. To vsi vemo, glede na to, kar se dogaja v zadnjem času pri nas tudi, ni zelo lahko kljub temu, da podnebne spremembe in ne nazadnje tudi letošnje pa zadnje epidemično leto kažejo na to, da so te razlike in problemi in težave, ki jih povzroča razvoj, ki ni dovolj odgovoren do okolja in do stanja v družbi, tako velike in da se tako povečujejo, da pravzaprav se že skoraj izničujejo številni učinki razvoja. Ne? Da je, skratka, so potrebe potem, da bi nekoliko spremenili naše načine rabe prostora in vplivov na okolje samo vedno večje. In v tem smislu, no, smo, če smo se prejšnjič vrteli zelo na načelnih ravneh in strateških ravneh, da bi razumeli, da so ti problemi tako veliki, ne, da pravzaprav jih naslavljajo sistemi, kot so Združeni narodi, Svetovna banka in podobno, ne, in seveda Evropska skupnost in posamezni državni dokumenti, pa pejmo zdaj danes v bližino, večjo bližino tega, kaj se dogaja pravzaprav na področju načrtovanja prostorskega razvoja in kako tukaj varstvo okolja in principi trajnostnega razvoja prihaja do izraza, kako se uresničujejo, kje smo in kakšne so priložnosti in vizije na tem področju. Petra, lepo prosim, da kar prevzameš besedo in začneš. Mogoče samo še hip, sem pozabila. Nina, a lahko daš na začetek tale opozorila mala? Prosim, da imate izklopljene mikrofone ves čas, zato ker dogodek tudi snemamo, da svoja imena v okvirčku udeleženca preimenujete tako, da vas bomo lahko potem identificirali, če boste postavili kakšno vprašanje. Vprašanja postavljate v klepetalnici
in bomo na njih skušali podati odgovore po koncu predavanja. Sodelujte tudi v anketah, ki so pripravljene. Dogodek se snema in bo kasneje dostopen, kot je bilo že povedano, in pa vsi, ki boste želeli, boste po izobraževanju prejeli potrdilo o udeležbi. Hvala za tole minutažo in Petra, izvoli. Hvala lepa za povabilo in tudi za besedo. Zdaj samo najprej vprašam, a vidite dobro tale moj slajd, ki ga delim? Ja, dobro. Torej, uvodoma je že bilo rečeno, današnji dogodek bo namenjen temu, da bomo govorili o varstvu okolja, predvsem v okviru prostorskega načrtovanja in seveda, ko govorimo o tem, je ključen termin, ki ga bomo danes večkrat slišali, varovalno načrtovanje. Danes bom govorila torej o povezanosti prostorskega načrtovanja in varstva okolja, da bomo lahko razumeli, kje smo danes. Bomo malo pogledali tudi v zgodovino in sicer v začetke varstva okolja in okoljevarstvenega gibanja. Ne moremo mimo pravnega okvira, to določa naš okvir delovanja. Hkrati pa je varstvo okolja zelo povezano z etičnimi načeli, tako da se bomo tudi tega mečkan dotaknili. Kot rečeno, podarjeno bo varovalno planiranje. In na kratko predstavljeni nekateri postopki prostorskega načrtovanja in kako je varstvo okolja v te postopke tudi vključen. Na koncu bom poskušala nekako povzeti in podati nekaj razmišljanja glede varstva okolja na aktualne razmere. Zdaj, nekateri me že poznate, nekateri še ne, da bo vsem jasno, no, iz kje izhajam in na podlagi česa bom današnje poglede predstavljala. Bi rada povedala nekaj malega o sebi. Doštudirala sem krajinsko arhitekturo, za diplomo sem naredila nalogo načrtovalne vidike opredeljevanja meja varstvenih območij. To je bilo v okviru izdelave ciljno-raziskovalnega programa, ki sem ga izdelovala skupaj z profesorjem Marušičem in Alešem Lakarjem. Takrat sem se v bistvu zelo podrobno, še bolj podrobno kot na študiju, srečala s postopki, s principi varstva okolja, ne samo v zavarovanih območjih, ampak predvsem ne, vključevanje varstva tudi izven zavarovanih območij. Za doktorsko nalogo sem raziskovala javni prostor v majhnih mestih Slovenije. Takrat me je pa v bistvu najbolj zanimal vidik kakovosti bivanja. Tako da tudi to povezujem v bistvu z nekimi načeli ali pa etičnimi načeli, tudi varstvo okolja, tako da v bistvu kakovost bivanja in varstvo okolja sta nekako v mojem zanimanju v bistvu že skozno. Večinoma izkušenj sem pa seveda pridobila v podjetju LUS, kjer sem zaposlena, kjer izdelujem, kot rečeno, OPN, jaz sodelujem pri različnih strokovnih podlagah, tudi DPN, državnih prostorskih načrtih. V letu 2018 sem pa sodelovala pri pripravi berila za trajnostno urejanje prostora, ki ga lahko seveda snamete iz IPOP-ove strani in je tudi nekak en tak okvir teh predavanj, čeprav razumemo, ne? Tako da današnji del bo torej namenjen temu delu varstva okolja in prostorskega načrtovanja. In zdaj, če za začetek povemo samo nekaj izhodišč, da nekako uokvirimo današnjo tematiko, kaj sploh je prostorsko načrtovanje. Torej, prostorsko načrtovanje je umeščanje dejavnosti v prostor in je zato pomembno pri varstvu okolja, ker določa rabo tal. Rabo tal je tista, ki predvsem v občinskih prostorskih načrtih določa na vsako parcelo natančno, kaj se sme in kaj se ne sme v določenem prostoru zgraditi, katere dejavnosti so tam dopustne. Tako da v bistvu res to je eno tako najbolj temeljno delo za vse posege v prostor. Seveda je prostorsko načrtovanje usmerja razvoj tudi ob upoštevanju varstva okolja,
Je pa seveda prostorsko načrtovanje se izvaja na različnih ravneh, torej na državni ravni, na regionalni, ki v Sloveniji še ni popolno zaživela, čeprav v zakonskem okviru je predvidena, in lokalna, ki je, kot rečeno, v bistvu najpomembnejša za to drobno, parcelno usmerjanje razvoja v prostoru. Poznamo strateške akte prostorske in tudi izvedbene akte. Zdaj, tisti, ki mogoče niste tukaj v tej tematiki, lahko kaj več preberete tudi na MUP-ovi spletni strani, kjer so podrobno tudi razdeljene te sheme in prikazan način prostorskih aktov tudi v duhu novega zakona o urejanju prostora, ki je trenutno veljaven. Pri prostorskih aktih velja hierarhično razmerje, torej vedno velja, da se mora pri pripravi akta upoštevati nadrejeni akt. Torej, strateški akt je tisti, ki ga je treba upoštevati pri pripravi izvedbenega akta. Recimo na levi strani je primer takega strateškega akta za mestno občino Ljubljana, to je strateški del OPN. In potem se kot rečeno, na parcelo natančno v izvedbenem aktu določijo pogoji za posege v prostor. Strateški akti določijo nek smer razvoja ali varstva, izvedbeni akti pa so pač neposredna osnova za pridobivanje dovoljenj za gradnjo. Zdaj, sestavljeni so tako, da akti, da vključujejo tako tekstualni del, to so odloki, in grafični del. Seveda so pa obvezne priloge aktov tudi različne zakonsko podane priloge in to je recimo tudi prikaz stanja prostora. Prikaz stanja prostora pa je tista vsebina, ki določa v bistvu tudi varstvene režime, recimo območja ohranjanja narave, območja kulturne dediščine, vse to je v prikazu stanja prostora prikazano. Prostorsko načrtovanje in varstvo okolja sta sicer povezana, ampak kot na tej shemi prikazano tudi v bistvu ločeni področji. Če za prostorsko načrtovanje veljajo nacionalna pravila v Evropi, torej vsaka država, članica določi svoj način zakonske regulative, je pa varstvo okolja po drugi strani določeno tudi na evropski ravni. To pomeni, da smo po pridružitvi Slovenije v Evropsko unijo, smo morali kar veliko naših pravnih predpisov vključiti pač varstvo okolja, ki je prišlo v bistvu iz evropskih direktiv, kar pomeni tudi, da varstvo okolja spremljajo evropski organi nadzora. V tem trenutku je mogoče pomembno samo to, da vemo, da spoznamo, da in prostor, pač postopki, ki potekajo v okviru prostorskega načrtovanja, vključujejo tudi postopke varstva okolja. Tečejo sporedno in se nekako prepletajo med sabo. Hkrati pa seveda se vključevanje javnosti poteka tudi na različnih ravneh tega postopka prostorskega načrtovanja. Ampak k tej shemi in k tem postopkom se bomo v nadaljevanju še vrnili. Tukaj se vam prikazujem pa eno zanimivo shemo, ki sem jo pred časom našla na strani IZS, Inženirske zbornice Slovenije, kjer je v bistvu prikazan ta kompleksen sistem načrtovanja ali pa graditve ali pa celotne sheme od ideje do izvedbe v slovenskem prostoru. Tukaj je pač prikazano, kako kompleksen je ta naš sistem. Mi se bomo danes v bistvu osredotočili samo na
na dva stolpca, in sicer na pripravo prostorske dokumentacije in nekako varstvo okolja, okoljske dokumentacije. Ne bomo govorili preveč o projektni dokumentaciji, ki jo pokrivajo drugi zakoni, ampak v tem času, odkar je bil ta, kar je bila ta schema narejena, so se tudi v Sloveniji že spremenili pravni akti, torej za prostorsko načrtovanje je zdaj krovni ZUREP 2. Torej, današnje predavanje ali pa današnja tema bo povezana predvsem s tema na levi strani prostorsko dokumentacije, ki jo uokvirja ZUREP, Zakon o urejanju prostora 2, in varstvo okolja, ki je še zdaj veljaven Zakon o varstvu okolja 1. Govorili bomo o tem, kako se prostorski plani povezujejo z prostorsko dokumentacijo, predvsem je to celovita presoja vplivov okolja, v okviru katere je treba izdelati okoljsko poročilo. Seveda zakon o varstvu okolja predvideva tudi ostalo dokumentacijo, ki pa se ne nanaša na plane, ampak se nanaša na posege. To je presoja vplivov na okolje, ki se zaključi z okoljevarstvenim soglasjem, in potem je tudi za uporabno dovoljenje in treba pridobiti okoljevarstveno dovoljenje. Zdaj, v bistvu je tako, da mogoče edina stvar, ki jo je nov ZUREP prinesel, pa ki odprej ni, pač je bilo rešeno drugače v prejšnjem ZUP-u DPP-ju, v kratici, ki je zakon urejen, ki je urejala ureditve državnega pomena. Torej, vsi na levi strani označeni prostorski akti so prostorska dokumentacija, razen državni prostorski načrt, DPN, ki je v primeru, če gre za integralni postopek, se v okviru njega lahko izda tudi gradbeno dovoljenje, no in v tem primeru se pridobi tudi se izdela presoja vplivov na okolje in pridobi okoljevarstveno soglasje. Kot rečeno, na drugi strani pa gradbeni zakon določa projektno dokumentacijo, v sklopu tega se izdelujejo idejne zasnove, projektne dokumentacije za pridobitev mnenj in gradbenega dovoljenja, dokumentacija za izvedbo gradnje, dokumentacija izvedenih delno in tako naprej. In za DGD, za pridobitev gradbenega dovoljenja se pa pridobi okoljevarstveno soglasje. Ampak kot rečeno, o tem mogoče kdaj drugič in kdo drug, ki se zares ukvarja s projektno dokumentacijo, moje delo je bolj povezano z prostorskim načrtovanjem. Kot rečeno, za nekaj malega o začetkih varstva okolja. Zdaj, kako se je zdaj začelo? V 19. stoletju, takrat, ko je začel nek tak boom razmišljanja o varstvu, je v bistvu to varstvo se nanašalo predvsem na varstvo narave. Zato sem dala varstvo okolja v oklepaj, ker tisti prvi zaščitena območja, prvi nacionalni park in tako naprej, to so bili v bistvu zaščita naravnih območij, in še tako je bilo v bistvu prvi nacionalni park, ki je bil na svetu zaščiten v letu 1872. Yellowstone je bil za uživanje in vzgojo ljudi. Torej je bila ta vzgib zaščite morda nekoliko drugačen kot kasneje v 60-ih letih ali pa to, kar zdaj mislimo, da je pač varstvo okolja. In takrat v 19. stoletju, konec 19. stoletja, se je začelo to okoljevarstveno gibanje z vprašanji dveh prijateljev oziroma rivalov, Johna Muira in Giffarda Pinchota, ali je paša v Yosemiti dopustna ali ne. Eden je zagovarjal, da je treba
Yosemite konzervirati, to se pravi, da ga je treba, da jih je treba ohraniti takšne, kot je, no drugi je pa zagovarjal, da je treba nekak varstvo in razvoj peljati z roko v roki. In od tega vprašanja v bistvu še zdaj nismo kam daleč prišli, a ne, še vedno se enako sprašujemo. Varstvo in razvoj sta v temelju vsakega varstvenega, okoljevarstvenega gibanja. To se je v bistvu, ta dilema se je zaključila ali pa rezultirala v zakonu iz konca 19. stoletja, kjer so določili neke gozdne rezervate, kjer se naj nič ne bi zgodilo, no kljub temu pa vemo, da se je v dolini Josemitev zgodil tudi jez. Kako se je to, kako je bilo to v Sloveniji? Tudi pri nas je bilo v bistvu na koncu 19. stoletja, začetek 20. Začetek tega varstvenega gibanja povezan z ohranitvijo naravnih površin, pragozda, Reichenauskega roga in potem seveda z prvim zavarovanim območjem v Sloveniji, to je bila dolina Triglavskih jezer leta 1924. V bistvu prav začetek varstva okolja pa nekako razumemo s krizo v okolju v 60-ih letih prejšnjega stoletja, ko je bila v bistvu neka prelomnica z knjigo Rachel Carson Nima pomlad leta 62 takrat je bil izpostavljen problem onesnaženja okolja predvsem zaradi uporabe biocidov v kmetijstvu in potem se je v bistvu ta želja po varstvu okolja kar dobro razplamtela in nadaljevala z vprašanji umeščanja v prostor nekaterih nujnih posegov, recimo avtocest, McHargovo delo Where Should Highways Go in to je bilo seveda potem tudi v Sloveniji z umestitvijo avtocestnega križa čez nekaj desetletij tudi zelo aktualno. No, potem je bila še ena zelo pomembna pomembno delo, no, ki nam ga je, tisti, ki ste poslušali profesora Marušiča na predavanjih, ki dostkrat tudi omenjal, je Hardinova tragedija srenskega pašnika. V tem delu The Tragedy of the Commons je Hardin izpostavil problem, da v bistvu nosilne sposobnosti pašnika, ne, da se morajo pastirji ali pa kmetovalci v bistvu dogovoriti za skupno rabo istega prostora, da etično ravnanje je tisto, ki ne prizadane pravic drugega. Torej, moja pravica se konča s pravico drugega. Potem v vrednotenju okolja ali pa v sestavin okolja je bilo eno ključno ali pa prelomno delo tudi Iana McHarga Design with Nature. On je v bistvu že leta 1969 predstavil način vrednotenja okoljskih sestavin in to je nekako, bi lahko rekel, predhodnik ali pa v bistvu tudi začetnik presoje vplivov na okolje in zares je v tistem letu tudi v Ameriki sprejel zakon o politiki v okolju in ta zakon je pomemben zato, ker prvič postavi zahtevo, da se pred posegi v prostor opravi presoje vplivov na okolje, torej na zakonski ravni. Tukaj je bilo izpostavljeno to, da se mora, to se pravi, varstvo okolja vključiti v neko presojo ali pa v odločitve o posegih skupaj z ekonomskimi in tehničnimi vprašanji tega umeščanja v prostor. Zdaj, kako je bilo to v Sloveniji?
Leta 67 sta bila sprejeta zakon o regionalnem prostorskem planiranju in zakon o urbanističnem planiranju. Ta dva sta imela v bistvu to varstvo okolja vključeno v prostorsko načrtovanje, ni bilo posebej izpostavljeno, ampak mogoče je bil en tak prelomen dogodek v Sloveniji leta 72, ko je oddelek za krajinsko arhitekturo Univerze v Ljubljani organiziral simpozij krajinsko planiranje in takrat so povabili neke ključna imena tudi iz Amerike in iz bistvu z celega sveta, ki so se v tistem času ukvarjali z koncepti razreševanja konfliktov med razvojnimi potrebami in zahtevami za varstvo okolja. To sta bila recimo Karel Štajnic ali pa Tito Patri, ki sta že v Ameriki na svojih, v svojih, v svojem delovnem, pri svojem delu uporabljala to vrednotenje in prekrivanje kart. To je bilo še v času, ko ni bilo zares računalnikov, ko so v bistvu bili to res pioniri, ne samo na vsebinski plati, ampak tudi po tehnični plati. No? Ampak takrat v bistvu se postavi ta ideja vrednotenja po eni strani ranljivosti prostora zaradi nekega posega in privlačnosti prostora zaradi nekega posega. Takrat so bili recimo izvedeni različni diagrami, nekakšen način se tak postopek vrednotenja lahko izvede v prostorskem načrtovanju, seveda. Tudi v Sloveniji nismo zaostajali za tem. Profesor Marušič je bil v bistvu kar zelo napreden tudi v smislu računalniških programov. Izdelan je bil celo lastni program, konec 90-ih pa ProVal, katerega smo tudi mi dosti uporabljali in moram povedati, da še zdaj včasih je ta program boljši kot kakšen recimo ArcMap, tisti, ki uporabljate recimo, pri prostorskem načrtovanju, tudi ta urodja računalniška. No, in v letih 72 do 74 pride tudi do prvih presoj vplivov na okolje v Sloveniji, čeprav niso bile zakonsko določene, so v bistvu ugotovili strokovnjaki, da je to tako delo ustrezno in so jih delali ne glede na to, da pač ni bilo zahteve po njih. Izdelovali so jih za odseke avtocest ali pa za recimo kakšne bolj problematične posege v prostor. V tistem letu, samo da spomnim, v 72. leta dvojec Medov si izda knjigo Meje rasti. Leta 80 pa se sprejme strategija ohranitve sveta. Tako da v bistvu ta leta od 60 do 80 so bila kar zelo plodna. No, potem pa leta 84 do 85 v Sloveniji pride do nove zakonodaje, zakon o urejanju prostora in tako dalje. In takrat je bilo pa v bistvu tudi to leto ali pa ti zakoni so bili ključni, zato ker takrat se pa varstvo okolja neposredno vključi v ta zakon o urejanju prostora in postopki preventivnega varstva so vključeni v pripravo prostorskih planov. Izdelovale so se pač študije variantne rešitve, kjer so ugotavljale ekonomske, ekološke in druge posledice umeščanja posegov v prostor. No, takrat recimo je bilo zanimivo se tudi postopki vključevanja javnosti tudi uzakonijo. Kaj je bilo pomembno v tem času za postopke prostorskega načrtovanja in strokovno delo je, da se je začelo razmišljati v alternativah. To je, se mi zdi, ena taka ključen premik v miselnosti, da je treba v bistvu vedno, ko razmišljamo o posegih v prostor, razmišljati v alternativah. In John Lyle je predstavil paradigmo racionalnega reševanja problemov, kjer recimo iz nekih osnutka ciljev programa preko
varstvenega vrednotenja zemljišč, pridemo do nekih možnosti, alternativ, različic in na te različice se potem naredijo presoje vplivov na okolje in šele kasneje se lahko odločimo za tisto najbolj ustrezno različico, tist najbolj ustrezen poseg, ki bo naredil najmanj škode v prostoru. Tako da to je v bistvu način razmišljanja, ki temelji tudi na etičnih načelih. Taylor je v knjigi Respect for Nature izpostavil še enkrat ta poudarek, da ne sme biti alternative, ki bi bila manj škodljiva. In to je v bistvu bistvo študij naravljivosti, presoj in vsega tega v bistvu varstvenega dela pri postopkih umeščanja v prostor ali pa pri posegih v prostor. Na eni strani imamo torej razvoj v prostoru, vemo, da želimo nek poseg, imamo neko zahtevo ali pa nujo po tem, da se nek razvoj zgodi. Hkrati, po drugi strani, imamo pa varovalni moment, to se pravi, želimo varovati prostorske vrednosti. In to sta v bistvu dve izhodišči, ki jih vedno presojamo pri prostorskem načrtovanju in to je v bistvu bistvo varovalnega planiranja. Na eni strani torej prostorsko razvojno in na drugi prostorsko varovalno planiranje. In ko ugotovimo, kateri so ti navzkrižni interesi, med tema dvema poloma, je treba v bistvu pripraviti različice, možne alternative plana, te alternative tudi vrednotiti in na podlagi vrednotenja izbrati tisto, ki bo pač najbolj neškodljiva. V tistem času, v 80-ih, je Brundtlandina komisija seveda tudi izdala to paradigmo trajnostnega razvoja, naša skupna prihodnost, z tremi stebri trajnostnega razvoja, ki se je potem dodobra usidral po letu 92 s konferenco OZN okolju in razvoju. Pri tem bi mogoče edino pozorila, da schemo ali pa način, ki smo jo do zdaj videli, ne, da so to trije stebri, ki so nekako ločeni, v bistvu to ni resnična schema. Bolj pravilna je ta na desni, ne, da je v bistvu okolje tisto, ki zaobjame druge dva stebra in seveda na tak način lahko vsi trije stebri dobro delujejo. Potem pa še bolj aktualno, po letu 93, ko smo dobili nov zakon o varstvu okolja, v bistvu prvi zakon o varstvu okolja, takrat smo pa v bistvu prvič ločili urejanje prostora od varstva okolja in varstva narave. V tistem času od 93. ga še vedno velja star zakon o urejanju prostora iz leta 84. Zakon o varstvu okolja pa prvič uvede študije ranljivosti okolja kot obvezno izhodišče pri pripravi prostorskih planov in je to temeljno okoljevarstveno izhodišče za planiranje in usmerjanje razvoja v prostoru. Potem določi tudi študijo za celovito presojo vplivov na okolje. Presojo vplivov na okolje določi, da je treba na nacionalni ravni pripraviti nacionalni program varstva okolja in da se za mestne občine sprejmejo lokalni programi varstva okolja. To je bilo v bistvu vse že leta 93. Leta 95 se izvede prvo poročilo o stanju okolja za Slovenijo. Po pristopni strategiji in po tem, ko smo pristopili k Evropski uniji, pa
je prišlo tudi do novega zakona o varstvu okolja. Leta 2002, samo še ta detalj, se sprejme nov ZUREP, zakon o urejanju prostora, ki izpostavi pojem vzdržen prostorski razvoj. Tega pojma zdaj v novem zakonu več ni. In izpostavi tudi, da je za usklajevanje razvojnih potreb z varstvenimi zahtevami treba upravljati analize razvojnih možnosti s študijo ranljivosti prostora. Tudi tega zdaj v novem zakonu ni. Torej, 2004 dobimo nov zakon o varstvu okolja, zakon o varstvu okolja 1, to je še vedno veljavni pravni akt. In na podlagi tega se tudi v tem trenutku izdelujejo okoljska poročila za celovito presojo vplivov na okolje, in pridobivajo pač vsa mnenja, dovoljenja, soglasja za plane ali posege v prostor. Vemo vsi, da je bil osnutek novega zakona v letošnjem letu, na začetku leta, v javni obravnavi. Hkrati pa vemo, da za urejanje prostora velja iz leta 2017 veljavni zakon o urejanju prostora 2, no v tem trenutku se tudi pripravlja zakon o urejanju prostora 3. Mogoče še to, za državne prostorske načrte pa je obvezna ali pa se predvideva študijo variant. To ni enako kot študija ranljivosti prostora ali kar sem preomenila. Študija variant je namenjena presoji variant v okviru državnega prostorskega načrtovanja. Ampak mogoče to že prevelik detalj, no, tako da ne bomo o tem preveč danes govorili. Torej, za plane, še enkrat, ne, samo da ponovim, za plane se izdelujejo okoljska poročila oziroma celovita presoja vplivov na okolje. Če je za nek plan treba izvesti celovito presojo vplivov na okolje, odloči MOP. In za ugotavljanje teh vplivov se torej izdela okoljsko poročilo po posebni uredbi, ki določa postopek celovite presoje vplivov na okolje. V primeru pa, da je treba za presojo sprejemljivosti vplivov na varovana območja narave, izdelati presojo sprejemljivosti, pa ta poteka po zakonu o ohranjanju narave. Ta postopek se zaključi s potrdilom ministrstva o sprejemljivosti izvedbe plana na okolje. In to je v bistvu presoja za umeščanje dejavnosti v prostor. Torej, to je tisto ključno dejanje za to, ko še ne vemo, kje bi kakšen poseg bil in ga presojamo, ali je ustrezen ali ne. No, potem, ko pa že vemo, da nek poseg nekje že ga dovolimo, se pa za posege, za gradbeno dovoljenje, se pa izdela torej presojo vplivov na okolje. Mogoče samo en detalj, o tem ne bom danes tudi veliko govorila, ampak za razvrščanje objektov imamo tudi seveda posebno uredbo in tista iz leta 2013, ki ne velja več, zdaj imamo uredbo iz leta 2018, no, iz leta 2013 je to razvrščanje nekako povezvala tudi z varstvom okolja. Torej je rekla, da je zahteven objekt tisti, za katerega je vedno obvezna presoja vplivov na okolje. Enostaven pa tist, ki ni objekt z vplivi na okolje. Današnja uredba to ne določa, ne definira več na tak način. No in zdaj, če smo v bistvu pregledali ta nek pravni okvir delovanja varstva okolja v Sloveniji, je po mojem pomembno, da se dotaknemo še etičnih načel varstva okolja. Zakaj je pomembno, da govorimo o etičnih načelih varstva okolja?
prvič, zato ker smo kot seveda moralna bitja odgovorni do sebe in do živega in do neživega sveta in do zemlje na splošno. Po drugi strani pa, ker se ta etična načela v bistvu spreminjajo skozi časa. Ne? In če vemo, da je bilo nekako pred leti ali pa pred časom govora o antropocentrizmu in potem govorimo tudi o biocentrizmu, zdaj nekako prehajamo na to, da imamo ljudje odgovornost do sveta, do zemlje, ne, do celotne pojavnosti na svetu, za vse, tudi tiste, ki nimajo v bistvu do vsega, no, tako bom na kratko rekla. No, in Marušič je že leta 96 v bistvu ta etična načela nekako povzel na tak način, ne, da je varstvo pred razvrednotenjem kakovosti bivalnega okolja se skriva v tej dilemi, da je sedanji človek sam proti sebi ali proti drugemu človeku. Da je varstvo virov pomembno v tej dihotomiji med sedanjim človekom in prihodnimi generacijami, da je pa nek ta varstvo narave, človek proti naravni prvobitnosti narave v tem smislu mišljena kot celoten svet ali pa celotna zemlja, je pa tisto, kjer je pač ta odgovornost do celotnega sveta. In zdaj, če pridemo do bistva varovalnega planiranja, ali pa da če še enkrat ponovim, kaj je varovalno planiranje, je torej usklajevanje razvojnih in varovalnih izhodišč. Namen prostorskega načrtovanja ali pa prav varovalnega načrtovanja je pripraviti neke ustrezne osnove za to, da dosežemo družbeni dogovor o ustrezni varstveni odločitvi o nekem posegu v okolje. Ko se recimo odločamo za to, ali želimo in na kakšen način želimo posegati v prostor. Varovalno planiranje išče ustrezne rešitve tako za varstvene kot za razvojne zahteve. In ponavadi so to seveda konfliktne v prostoru in ravno zato je varstvo okolja tako pomembno, ne, da je vključeno v prostorsko načrtovanje. To se pravi, varstvo okolja ne moremo zagotavljati, brez da bi o tem odločali že v fazi planiranja, že v fazi umeščanja v prostor. O tem, da se odločamo o alternativah. Alternativa, ena izmed alternativ je lahko tudi, da se na podlagi teh naših dognan in vrednoten v prostor ne posega, ampak o tem lahko odločimo šele, ko ugotovimo, kakšne so možne posledice nekega posega in kakšne so zahteve tako varstva kot razvoja. V Sloveniji smo ratificirali Evropsko konvencijo o krajinah leta 2003. To smo bili eni od prvih v Evropi, ko je bila v letu 2001 ta konvencija izdana. No, in tudi ta govori o tem, da se varstvo krajine in razvoj ne moreta in ne smeta med sebojno izključevati. Torej, ta neka ločenost varstva okolja od prostorskega načrtovanja, tudi zakonsko, je v bistvu, ne bom rekla napaka, ampak vodi do drobljenja in vodi do tega, da se lahko, da se ne pristopa celovito k prostorskemu načrtovanju. In če govorimo o okoljevarstvenem delovanju, kot ga je že leta 1993 predstavil Marušič, je v bistvu okoljevarstveno delovanje lahko dvojno. Na eni strani sanacijsko, da nek posek ali pa neko degradirano okolje
izboljšamo. Na drugi strani je pa preventivno, no? In preventivno je lahko tudi na različne načine, ali je to standardizirano, standardizacija ali pa optimizacija. Standardizacija pomeni recimo, da zavarujemo neko območje, ki se nam zdi posebno pomembno, da se ga ohranja. Z nekimi standardi, normativi, rezervati, rezerviramo prostor za to, da se ohranjajo njegove bistvene značilnosti. Na drugi strani pa je optimizacija tista, ki je v bistvu stvar prostorskega načrtovanja in na podlagi optimizacije nekih posegov v prostor v mislih, da bomo hkrati presojali tako varstvene kot razvojne zahteve, torej optimiziramo nek poseg v prostor. In to je, na tak način v bistvu se lahko neko celovito prostorsko načrtovanje zares udejanja. Zdaj, kako je to na primeru, ne, v realnosti, kako to izgleda. Recimo, za nek prostor želimo določiti koncept razvoja. Imamo prikaz stanja prostora, to so različni režimi, različni varstvene omejitve, poplavna območja, območja ohranjanja narave, vodovarstvena območja. In vse to je naše izhodišče pri razmišljanju o tem, kako bi o konceptu razvoja nekega prostora. Mogoče še ta detalj, no, da prikaz stanja prostora ima tudi svoj pravilnik o prikazu stanja prostora in kot rečeno, prikaz stanja prostora je obvezna priloga občinskega prostorskega načrta, ko recimo pogledate ali pa ko proste za informacijo o nekem prostoru, boste poleg zahtev ali pa poleg določil, kaj velja na tem območju, dobili tudi spis, da recimo na tistem območju je poplavno območje ali pa je v območju kulturne dediščine. Tako da to je kar pomemben del tudi načrtovanja prostora. No in torej varovalno in razvojno načrtovanje se nekako lahko izvaja z nekimi analizami problemskih analiz, ranljivosti prostora na eni strani in potem potencijali ali pa primernosti prostora za neko dejavnost na drugi strani. In ko to oboje pač združimo, lahko dobimo nek koncept razvoja. Zdaj, če se še malo pomudim pri sami ranljivosti prostora, je to v bistvu postopek. Še enkrat tisti, ki smo študirali krajinsko arhitekturo, nam je čist jasno, kakšni so ti postopki, mogoče za vse ostale pa malo razložim delovanje tega modela. Analize ranljivosti prostora ugotavljajo, kje je prostor zaradi nekega posega najbolj ranljiv. A ne? In mi se moramo najprej vprašati, kjer poseg bomo umeščali v prostor, kakšno je bo to na katerem območju, katere podatke imamo na razpolago, da lahko z njimi obdelujemo ta prostor in potem lahko zasnujemo model, a ne? In ugotavljamo možne vplive te dejavnosti v prostor na različne sestavine okolja. Ali je to varstvo narave, recimo atmosfera, biosfera, tla, rastline, živali, za varstvo virov, recimo gozdarstvo, kmetijstvo in tako naprej, in za varstvo bivanskega okolja, ali gre za onesnaženost, hrupno izpostavljenost, krajinsko sliko in tako naprej. In ko v bistvu naredimo ta model in ko tudi ocenimo vrednosti, na kaj bo ta poseg najbolj vplival, na katero sestavino bo najbolj vplival, dobimo neke razrede vpliva ali pa najbolj ranljivosti okolja zaradi tega posega. To potem niso več, tako kot sem prej pokazala,
črno-bela slika, ne, je poplavno območje, ni poplavno območje. Tukaj gre za, za mehko logiko, tukaj gre za nek, eno območje je bolj ranljivo zaradi posega, eno je pa manj. Z rdečo, recimo, tukaj so označena bolj ranljiva zaradi poselitve. To je samo primer enega modela, ki je bil pač narejen študijsko. No in ko imamo grafično prikazane te ranljivosti, se lahko lažje odločamo, kje je treba prostor zares varovati, kam bi pa lahko umeščali nek poseg, recimo novo poselitev v prostor. Analiza ranljivosti okolja delujejo na tak način, da na začetku imamo neko entiteto, točko, linijo ploskov, ki jo želimo varovati ali pa je že območje z varstvenim območjem. Recimo, da gre to za območje kulturne dediščine. Vemo, da ima to območje, recimo, da je to območje kulturne dediščine, svojo vplivno območje, svoje območje varovanja in torej, če bi šli samo po logiki tega, da upoštevamo podatke v prostoru, ki so izhajajo iz režimov, mi recimo nov poseg lahko umestili na rob te kulturne dediščine. Ker pa imamo v bistvu še to metodo analiz ranljivosti, pa lahko ugotavljamo te mehke meje, ki niso črno-bele, ampak kje je poseg bolj ranljiv in kje je manj ranljiv. Recimo, da je tik ob novi cesti, zdaj, če imamo že ta primer, da je tukaj prostor bolj ranljiv zaradi tega posega in da je v oddaljenosti od njega območje manj ranljivo, imamo na izbiro dve možnosti. Eno so prostorsko-lokacijske izboljšave, torej to cesto omaknemo tok od posega, zato da ne bomo z posegom vplivali na to kulturno dediščino, hkrati imamo pa tehnološke izboljšave. Recimo, da bi lahko ob cesti zasadili neko vegetacijo in na tak način zmanjšali negativni vpliv na sam poseg. In to je v bistvu bistvo teh analiz ranljivosti. Da nam možnost, da opremi nas z več možnostmi za boljše ali pa bolj ustrezno poseganje v prostor. No in na podlagi tega, ko potem ugotovimo vse pluse in minuse, razvojno varstvo na izhodišča, lahko določimo nek koncept, osnovo za načrtovanje. Da ne bomo tako bolj na taki načelni ravni, sem pripravila v bistvu dva primera, umeščanje dejavnosti v prostor in potem infrastrukturnega posega, večji infrastrukturni poseg v prostor in potem tudi primer prostorskega akta. Ker še enkrat, da ponovim, zakaj je v bistvu pomembno, da se v sklopu prostorskega načrtovanja varstveni in razvojni princip dopolnjujeta, ker gre za v bistvu to, da s prostorskim načrtovanjem tudi nepovratno spreminjamo rabo tal, umeščamo dejavnosti v prostor in so zato v bistvu te odločitve zelo pomembne. Ne nazadnje, kot sem rekla, je pa to tudi podlaga za pridobitev dovoljenja za gradnjo in ko imamo nekaj napisano v prostorskem načrtu, je to že neposredna podlaga za to, da se v prostoru tudi neka stvar zgodi. No in primer umeščanja in večjih infrastrukturnih objektov v prostor je recimo umeščanje avtocest. Tukaj recimo je zelo pomembno, da preverjamo različne alternative, različice. To se v bistvu zgodi z različnimi, v različnih strokovnih podlagah. Eden od teh je prostorsko razvojni elaborat za izdelavo študije variant. Študije variant, kot sem že rekla, je v bistvu metoda, ki se
ki se uporablja pri državnih prostorskih načrtih in se izdeluje po pravilniku vsebini, obliki in načinu priprave DPN. Kaj ugotavlja prostorsko-razvojni elaborat? Ugotavlja, kako bo ta nek nov poseg vplival na različne vidike, recimo na regionalni razvoj, na pomen za razvoj dejavnosti v prostor, recimo kako bo vplivala ta nova cesta, tukaj so prikazane pač različice na gozd, recimo, to je ta slika, tam, kjer je bolj območje za bolj intenzivno rdeča, pomeni, da bo večji vpliv tega posega na gozd. In na tak način potem preverjamo različne vplive na fizične, morfološke značilnosti, na kulturne značilnosti in na druge za prostorsko ureditev bistvene vsebine. Poleg tega, recimo prostorsko-razvojnega elaborata, se pa potem izdela še ekonomski, gradbeno-tehnični elaborat in seveda okoljsko poročilo. Okoljsko poročilo mora te različice presojati in samo tista različica, ki je v okoljskem poročilu ocenjena kot ustrezna, kot sprejemljiva, samo tista gre lahko potem v študijo variant. Ampak tudi to v bistvu je mogoče malo prevelik detalj. Skratka, na večjih nivojih se umeščanje v prostor takih velikih infrastrukturnih objektov presoja in večkrat gre čez okoljsko presojo. Kako je pa to recimo v občinskem prostorskem načrtu urejeno? Je pa, kot že prej omenjeno, stolpec prostor in stolpec okolje sta ločena, ampak hkrati povezana. Tako da zdaj bom probala na tak kratek način povedati, na kakšen način se povezujeta. Postopek občinskega prostorskega načrta se začne s tem, da občina sklene, da bo šla v pripravo OPN. Na to objavo sklepa in na izhodišča pridobi smernice in hkrati dobi tudi mnenje o vrednejših vplivih na okolje različnih nosilcev urejanja prostora. Takrat se tudi odloči, ali je CPVO potreben ali ne. In izdela se osnutek, hkrati se izdeluje tudi CPVO s okoljskim poročilom in ta osnutek se tudi objavi. Objavi se tudi okoljsko poročilo in na osnutek se pridobi mnenja nosilca urejanja prostora, ki hkrati podajo tudi mnenje o ustreznosti, o sprejemljivosti vplivov ali ustreznost okoljskega poročila. Če ta ni ustrezno pripravljena, ali če vplivi niso ustrezni, je treba pripraviti dopolnjeno okoljsko poročilo in ko se pridobi mnenje, da je okoljsko poročilo ustrezno pripravljeno, se lahko plan in okoljsko poročilo tudi javno razgrneta. Takrat pride na vrsto tudi vključevanje javnosti z pripombami in predlogami in predlogi in na podlagi teh se potem pripravi predlog OPN in če potrebno se seveda popravi tudi okoljsko poročilo in na koncu se za tak predlog, usklajen predlog, pridobi tudi odločbo o sprejemljivosti vplivov izvedbe plana na okolje in se OPN tudi sprejme in javno objavi. To je bilo tako zelo na hitro in poenostavljeno rečeno. Kako se posegi v okoljskem poročilu presojajo? Se presojajo skladno z uredbo o okoljskem poročilu in ugotavljajo se različni vplivi, neposredni, daljinski, kumulativni in sinergijski. Ugotavljajo se vplivi tako na celoto, torej na posamezne sestavine okoljskega poročila, kot na posamezne posege. In za te je treba potem presojati, kakšen je velikostni razred vpliva.
Če je velikostni razred vpliva A ali B, da ni vpliva ali pa da je vpliv nebistven, potem je tak plan, tak občinski prostorski načrt sprejemljiv tudi okoljsko. Če se ugotovi v okoljskem poročilu, da je velikostni razred C, je ugotovljeno, da je vpliv nebistven, ampak zaradi izvedbe omilitvenih ukrepov. V tem primeru je treba te omilitvene ukrepe, ki jih okoljsko poročilo poda, vključiti v OPN. Če se pa ugotovi, da je razred D, E ali X, to se pravi, da je bistven ali uničujoč, potem pa tak plan ni sprejemljiv in tak plan se ne sme sprejeti. Ne dobimo v bistvu kljukice, da je ta, se ga ne potrdi, državni nosilci urejanja prostora zavrnajo tak plan. V okoljskem poročilu se torej na različne sestavine okolja presojajo cilji okoljskega plana. Hkrati se pa za vsak poseg posebej ugotavlja njegov vpliv. Gre za obseg spremembe, recimo, da se poveča neko stavbno zemljišče, ali pa če gre za spremembo kakovosti, recimo, da se intenzivira raba na nekem območju. Vse to v bistvu se mora presojati v okviru okoljskega poročila in celovite presoje vplivov na okolje. In ko se v bistvu dobi končno potrditev, da je nek plan okoljsko sprejemljiv, to lahko v bistvu vidimo na več načinov, ne pač prvič tak plan je sprejet, plan, ki okoljsko ni sprejemljiv, sploh ne more biti sprejet. V odloku so napisane neke splošne določbe o varstvu okolja, hkrati so pa lahko tudi na posamezno parcelo, na vsak posamezno enoto urejanja prostora določeni neki okoljevarstveni pogoji. Naprimer, da je treba izvajati neko dejavnost, da je treba nekaj še posebej ohranjati, da je treba izvajati neke posege, ki veljajo samo na tem določenem zemljišču. Tako da tukaj lahko v bistvu potem vidite, na kakšen način so tudi ti omilitveni ukrepi iz okoljskega poročila vključeni v občinski prostorski načrt. Torej, varstvo okolja se v OPN-ju vključuje tako v tekstualnem delu, v odloku, lahko je to na strateški ravni ali pa v izvedbenem delu, lahko se seveda to način varstva okolja zagotavlja tudi skozi neke splošna določila, ne vem, faktori o nepozidanem terenu in tako naprej. To je lahko smatramo kot nek način varstva okolja. Predvsem pa so to podrobni prostorsko izvedbeni pogoji na parcelo natančno. Poleg tega, da recimo OPN-o že neposredna podlaga za to, da lahko dobimo gradbeno dovoljenje, pa določajo tudi obveznosti izdelave podrobnih prostorskih načrtov v OPPN-ju, no in za tiste tudi določajo neke pogoje, usmeritve, da je treba v nadaljevanju, ne vem, upoštevati neke varstvene zahteve ali pa je treba kakšno stvar še bolj podrobno preveriti, analizirati, načrtovati. To, da se na OPN pridobijo mnenja, to se pravi pozitivna mnenja nosilcev urejanja prostora, to lahko v OPN-jih tudi vidite v prilogah. V bistvu vsak nosilc, ki je pozvan, da poda svoje mnenje o ustreznosti občinskega prostorskega načrta, je to tudi del akta. Hkrati je pa, če se izdela okoljsko poročilo za nek plan, tudi obvezna priloga, tako da to lahko tudi v bistvu pri javno objavljenih občinskih prostorskih načrtih pogledate. Mogoče zdaj za na konec samo še, kako jaz vidim to aktualnost varstva okolja pač v tem trenutku. Zdaj, veliko je govora o podnebnih spremembah. A ne? Podnebne spremembe, mislim, da bojo, so že, ampak bojo še bolj
sistema, tudi v prihodnosti, tudi v povezavi z prostorskim načrtovanjem. Trenutno se vpliv na podnebne spremembe sicer presoja v različnih okoljskih poročilih, ampak jaz mislim, da bo ta tema še vedno bolj ali pa še bo morala biti bolj vključena tudi v same načrte. Zdaj, na kakšen način se bo to reševalo, bomo videli. Zdaj, dolgoročna podnebna strategija za Slovenijo je pač osnutek je izdelan, NEPN je izdelan, kako bomo to prevajali v OPN-je, pač bomo videli, ampak mislim, da je tukaj še kar ene rezerve. Predvsem, recimo, veliko se ukvarjamo ali pa ukvarjajo strokovnjaki zdaj tudi z tem vprašanjem obnovljivih virov energije, ne, tudi v povezavi z podnebnimi spremembami. Tukaj treba tudi neko zdravo mero zagotoviti ali pa ne skočiti takoj na prvo žogo, zaradi tega, ker so v bistvu obnovljivi viri energije za sabo lahko potegnejo v prostoru kar veliko sprememb in mislim, da je treba pač te postopke, ki smo jih zdaj z prostorskim načrtovanjem nekako osvojili in jih izvajamo, tudi za primere umeščanja obnovljivih virov energije še kar naprej v bistvu kar dobro izvajati, a ne, da ne bo v imenu podnebnih sprememb in obnovljivih virov energije, pač javne, ki je seveda v javnem interesu, kakšen drug javni interes pa pač ogrožen. Nov zakon urejanja prostora je pač prinesel tudi presojanje ene javne koristi nad drugo. Ne? Tako da recimo, če se ugotovi, da je neka javna korist nad koristjo ohranjanja narave, je zdaj pač vprašanje, ne, kdo bo zdaj tukaj močnejši in pač mislim, da je treba tukaj le imeti eno tako zdravo pametno. Varstvo kakovosti in sestavin okolja v bistvu postaja vedno bolj se zavedamo, ne, PM delci, PM 10 delci, hrup, vedno več podatkov imamo, z vedno več stvarmi se v bistvu soočamo in ja, zagotovo so sestavine okolja, kot jih recimo danes, kako se z njimi danes ukvarjamo, zagotovo drugače, kot so se ne vem, v 60-ih letih, a ne? Predvsem mislim seveda na kakovosti zraka tukaj, a ne? Tukaj je v bistvu velik napredek že bil narejen, ampak hkrati pa so pa pričakovanja tudi veliko večja. Veliko večja so pričakovanja tudi v kakovosti bivanja, ne? Tej, mi vemo, kaj si želimo in na kakšen način želimo bivati, vsi si želimo zdravega bivalnega okolja, prosti čas, dovolj zelenih površin, zdravo okolje, dobro vodo, dobra tla in tako naprej. Hkrati pa, to se pravi, javnost in družba je zelo zahtevna do teh kakovosti, hkrati pa vemo, da so neke posegi pač ali neizogibni ali so pa kar dejstvo v prostoru, tako da tukaj le tudi pride do ene take do enega tazga mogoče čudnega razmerja moči, no? Tako da po eni strani veliko več vemo, po drugi strani smo za ene stvari nimamo vpliva, no? Tako da to je tudi ena taka mogoče zanimiva debata lahko. Dejavnosti in poklici se zelo specializirajo. Včasih je bilo recimo varstvo okolja, ko je bil tisti prvi, ko je bilo varstvo okolja del prostorskega načrtovanja, so okoljska poročila izdelovali pripravljalci prostorskih planov. Ne?
Zdaj, v tem času, v teh 30-ih letih, so izdelovalci okoljskih poročil in presoj vplivov na okolje prav specializirani samo za ta segment in niso več v bistvu so ločeni od prostorskega načrtovanja. Tako da na nek način se ta izguba celovitosti pozna tudi v tej specializaciji poklicev, ne samo v drobljenju zakonodaje. Pred časom, ko je bila izdana publikacija Kultura, prostora in graditve zdaj, je bilo podano mnenje, da bi morali postopki CPVO, ki so zdaj kot samostojni postopek, ne, ukiniti tega v celoti integrirati v postopek priprave prostorskih aktov. Zdaj, nov zakon o varstvu okolja, ki se pripravlja, tega ne vključuje, tako da v bistvu še vedno vključuje CPVO v zakon o varstvu okolja in ne v ZUREP. Ta ločenost varstva okolja od prostorskega načrtovanja bo torej prihodnost še v nadaljevanju. Kar bi mogoče še rada izpostavila je, da kljub temu, da se zelo specializiramo in da veliko podatkov že imamo, veliko vemo, pa včasih pride do kakšnih neracionalnih rešitev in nekakšnih rešitev, ki niso bili povezane z nekim vedenjem ali pa znanjem v prostoru. Ena anekdota, ki bi jo rada delila, mogoče je ta, da pred časom je bilo zelo aktualno, da so se delali, ko so se delali prepusti za vodo, da so se delali tudi prepusti v teh prepustih, da so se delale poličke za dvoživke, zato da so lahko prehajale v času svojega razmnoževanja iz enega okolja v drugega. No, in ko sem sodelovala pri eni od priprav državnega prostorskega načrta za neko avtocesto, je bila to zahteva, da se ne bom spomenila, mogoče iz kje je ta zahteva prišla, ampak zagotovo je bila zahteva, da je moral projektant vključiti v svojo rešitev tudi to poličko za dvoživke, ki je na začetku ni imel predvidene. No, in na enem od naslednjih sestankov je pač nekdo rekel, da bi še enkrat rad to izpostavil, da mogoče ta polička pa bi bilo treba presoditi, da je res primerna, ker žabe bodo se potem ujele v neko past, tja bodo lahko prišle nazaj, pa ne. Tako da v bistvu ta želja po ohranitvi narave ali po varstvu okolja mora biti razumna, mora biti racionalna in mora biti na znanju temelječa. Zato je treba imeti pa seveda dobre podatke, ampak še boljše strokovne podlage in seveda modre odločitve, ki niso nujno vezane na aktualne možnosti financiranja. In tukaj le se mi zdi, da je spet pomembno, da se zavedamo te naše odgovornosti in etičnih načel, ki in vrednot, ki jih imamo kot družba. Predvsem pa je pomemben, se mi zdi, ta dolgoročni pogled, ne trenuten. In kot večkrat omenjam in rada povem, da se mi zdi, da so pač strategije res tiste, ki lahko začrtajo ta dolgoročen pogled in če se jih držimo in če jih dobro nastavimo, potem tudi nas ni treba skrbeti pri izvedbenih aktih. Nekaj podatkov za branje sem vam že pisala med samo prezentacijo, ampak za tiste, ki vas še posebej zanima še kakšno bolj detaljen pogled na varstvo okolja in prostorsko načrtovanje, pa vam podajam neke dodatne namige za branje. Hvala lepa, s tem zaključujem to predstavitev.